Spirit Santo. Cristo, Spirit Santo. Lo Spirito Spirit Santo. Cristo, Spirit
za vse tiste, ki so temi hvaležni, ki so neverni, ki ne zupajo tam in te ne ljubijo, da zadostimo za vse žalitve in hvaležnosti, radi sprejmemo iz Božjih rok vse težave in žrtve življenja in vse to dodujemo Tvojemu brezmatičnemu srcu za skrbljenje grešnikov. Odpri nam svoje predobro srce, da najdemo v njem zavetje in rešitev. Stori, da več ne žalimo ljubega Boga, ki že tako preveč žalja. Daj, da po zasluženju Tvojega srca ostanemo vedno zvesti Tvojemu Božjemu Sinu in posnemo v Tvoje brezmadržno srce čistosti, ponižnosti, dobrote in ljubezni do Boga in bližnjega. Brezmadržno srce Marino, bodi naše zavetje zdaj in ob naši smrtne uri. Amen. Slavo Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Božja pomoč ostane vedno pri nas. Molimo spravo za pokletje, Bogu in hvali, hvalimo Bogu njegovo sveto ime, hvalimo Jezus Kristus pravi Bog in pravi človek, hvalimo Bogu ime Jezusovo, hvalimo Bogu njegovo presveto srce, hvalimo Bogu njegovo preobraženo kri, hvalimo Bogu Jezus najsvetejšo dano za hranitev, hvala Bogu Sveti Duh Blažnik, hvala Bogu Vzvišena Mati Božja, presveta Devica Marija.